Čau, za današnji izziv bomo delali spodnji del počepa za rotacijo. Sem Uroš z Levinar Gyma in bom pokazal, kaj bomo delali v današnjem izzivu. Ok, vajo začnemo z globokim počepom, kukor mobilnost dovoljuje, se pravi gremo lepo z ravnim hrtom, prsa gor, kolena obrnjena v isto smer, kukor so stopala, s komolci se opremo na notranjo stran kolen, pritisnemo na ven, prsa gor, lopatice skupaj, in začnemo vajo z rotacijo. Se pravi, se upremo s komolcem v eno nogo kolena in gremo rotacijo v stran, sedimo roki s pogledom, lepo z izdihom in v drugo stran. Skozi pazimo na pravilno pozicijo počepa, lepo raven hrbet, brez da se krivimo, prsa čim višji gor, pa naredimo 5 ponovitev na vsako stran. Vaja je dobra za stabilizacijo počepa in da ste v počepu bolj udobni. Poleg tega dodajamo pa še rotacijo, ki pomaga pri vajah za potiske na glavo. Tako, z ravnim hrbtom ostanemo in je vaja zaključena. Če vam je ena serija te vaje premalo, lahko naredite 2 do 3 serije in napišite v komentarje, kako vam je šlo. Čau, čau!